problematiko alkoholizma se ukvarjate že več kot 25 let. Kako ocenjujete stanje v Sloveniji, pa tudi v Posavju? Hvala za to vprašanje. Ja, dejansko z svojim prihodom na Center za socialno delo kot strokovna delavka je pravzaprav na nek način področje alkoholizma bilo bolj jasno, bolj postavljeno kot neko področje na centru in takrat pravzaprav sem začela, bi rekla, v okviru in svojega samega dela in pa v okviru zdravstvenega doma, kjer sem sodelovala v klubu zdravljenih alkoholikov v Krško in od takrat dalje dejansko delujem na tem področju. Ja, pravzaprav v teh 25 letih lahko rečem, da se pravzaprav bistveno ni spremenila statistika, kar se tiče uživanja alkohola med prebivalci Slovenije, ampak je še vedno ta stvar aktualna, pereča in pravzaprav zelo problematična na vseh področjih človekovega bivanja in pa predstavlja zelo velik javno zdravstveni problem in pa pravzaprav problem celotne družbe. Ker živimo v jugovzhodni kohezijski regiji, ki je pravzaprav po problematiki, po tveganem, škodljivem in pa tudi v zasvojenosti v Sloveniji dejansko še tako 1,7 pravijo podatki pogostejši problem, predvsem glede umrljivosti in pa teh zdravstvenih posledic, ki jih alkoholizem oziroma škodljivo tvegano in pa odvisnost od alkohola prinaša človeku.